Dragi gledalci, spoštovani gledalci, ja, torek je 2. oktober, torej zakorakali smo v nov jesenski mesec. Jaz upam, da ste preživeli en krasen vikend, veliko stvari smo vam prejšnji teden ponudili, med drugim seveda tudi obisk najstarejše vinske trte na svetu, na Lentu. Tale vikend se je ogromno dogajalo, obrali so tole vinsko trto, izbrali novo mariborsko vinsko kraljico, skratka bilo je pestro in zanimivo. In pa še nekaj, prav včeraj se je pričel nov študijski dan, bom rekla, za bruce in pa za vse tiste v nadaljevalnih letnikih, torej novo študijsko leto. Tako da na tem mestu obilo uspeha vsem novim študentom in pa tistim starim študentom in seveda ne pozabite tudi na študentske zabave. To omenjam z razlogom, kajti danes je torek, v Mariboru poznamo študentske torke in s temi povezane zabave in danes je en takšen sufan torek, kot ga imenujejo, hitro pobrskati po spletu, še čas, da te zabave ne zamudite. Drugače pa dobrodošli ponovno v urici druženja oddaje Report. Na kulturnem področju bomo danes pričeli, kajti že ta konec vikenda prihaja v Slovensko narodno gledališče Maribor premiera. Krasna zgodba, večna, zelo dobro poznana Nabuko. Kaj več o tem in pa o novi sezoni, pa seveda z Alenom Kavčičem. Alen, pozdravljen. Lep pozdrav. Torej, Nabuko ste pripeljali v novi podobi, drugačno zagotovo, veličastna kot mora biti in premiera se bo zgodila v petek. Tako je. Mene zelo veseli, da novo sezono začenjamo z eno izmed tistih oper, ki jih pravzaprav zna vsak, ki ga sredi noči zbudiš, pa mu rečeš, naj našteje pet velikih opernih naslovov, se pravi, ki jo vsak pozna. To je čudovita, spektakularna opera, zgodba o boju med Babilonci in Hebrejci, zgodba o boju za oblast, zgodba o ljubezni, opera, ki ima čudovite melodije, čudovite napeve, ki jih še predobro poznamo. In seveda je to opera, ki si jo predstavljaš kot opero, se pravi kot eno veličastno, spektakularno delo z ogromno nastopajočimi, z čudovitimi kostumi, z čudovito spektakularno scenografijo. In zelo sem vesel, da zdaj, ko sem že nekaj vaj videl, rečem, da se nam v petek vse to obeta. V Maribor se ponovno vrača naš stari režiserski znanec, to je gospod Filippo Tonon, ki je pri nas poskrbel že za veličastno Turandot pa za čudovitega Trubadurja. In mislim, da se je z Nabukom, ampak ne bom zdaj o teh presežnikih. Ampak povedala smo dovolj, da lahko že nekaj pričakujemo. Tako, ne? Najboljše je, da se od petka naprej vsi tisti, ki jih Nabuko zanima, oglasite v našem gledališču in si ta spektakel tudi pogledate. Mogoče omeniva samo še zasedbo, pevsko zasedbo? Seveda, čeprav ne, se opera imenuje Nabuko, igra tukaj, bom rekel, najpomembnejšo vlogo naša zdaj že velika zvezda, Rebeka Lokar, sopranistka, ki je z vlogo Abigaile iz Nabuka lansko leto navduševala v Veronski areni, letos tudi, s tem, da zaradi lanskega uspeha je letos tam prepevala tudi v vlogi Turandot in v vlogi Aide, se pravi, kar se pevskih imen tiče, imamo celo plejado naših čudovitih solistov z Rebeko Lokar na čelu, ki mislim, da bo užitek za vsakega sladokusca. Krasno, se že veselimo in kot je rečeno s tem, začnemo novo sezono 2018-19 v Slovenskem narodnem gledališču Maribor, ki pa bo posegla še s čim? Sezona bo zelo pestra. Nabuko je torej naša otvoritvena predstava in naj povem, da bo tudi naša silvestrska predstava za vse tiste, ki se sprašujete, kako v operi dočakati novo leto z Nabukom. Potem imamo tukaj takoj v začetku novembra že, da ne rečem, zagarantirano uspešnico in sicer Valentina Turku na naš odr sedaj postavlja Smrt v Benetkah. To je balet, ki ga je naredila na glasbo Gustava Malerja po znamenitem romanu Tomasa Mana. Gre za koprodukcijo, ki smo jo naredili skupaj z HNK Zagreb in zaradi tega, ker je bila predstava več kot uspešno
junija odigrana v HNK Zagreb, lahko garantiramo, da bo pri nas dosegla pravzaprav enake uspehe. To nas torej čaka novembra. V decembru, ko smo vsi nekako bolj praznično razpoloženi, imamo pri nas na sporedu številne, bom rekel, uspešnice iz preteklih sezon. Zvrstile se bodo tako Turandot kot Trubadur, pa seveda na Hrestača ne smemo pozabiti. Potem pa z premierami nadaljujemo že takoj po, po novem letu, in sicer februarja se bomo posvetili Mozartu in njegovi, rečimo, eni izmed lažjih oper, bolj zabavnih, in sicer Ugrabitvi iz Seraja. Prav zanimivo je pogledati neko klasicistično delo, ki govori o trku med mogoče krščanskim in muslimanskim, ker je lahko tematika tudi danes še zelo, zelo aktualna. Potem bo seveda nadaljeval spet tudi naš balet, tokrat z tistim delom svojega repertoarja, ki sodi na področje sodobnega plesa, in sicer z baletnim dvojcem Hora in Kantata. Horo bo skoreografiral Edvard Kluk na, bom rekel, balkanske etnoritme, Kantata pa je delo Maura Bigoncetija, enega izmed največjih sodobnih koreografov tega časa, ki pa se, bom rekel, naslanja na sicilijanske, mediteranske ritme, in vse to bo zagotovo recept za predstavo, ki je ne boste smeli zamuditi. Potem pa nas čakata še dva operna naslova, in sicer v aprilu velika italijanska veristična opera André Chenier, ki se dogaja v času francoske revolucije, in za konec, ko se spodobi spet spektakl, tokrat Gounodjev Faust. Odlično. Toliko si povedal, da verjamem, da so naši gledalci kaj izpustili ali pa premalo natančno zasledili. Spletna stran bo verjetno tisti pravi naslov, kjer lahko pobrskajo po vseh teh informacijah. Tako. Se pravi www.sng-mb.si je naslov, ki ga marsikdo že pozna in ga rad obišče. V mesecu oktobru bomo pa štartali tudi posebno za tiste, ki smo malo bolj sedaj vezani na telefone, aplikacijo na telefonu, kjer nas boste pod SNG Maribor tudi od sredine oktobra našli. Krasno, odlično. Mogoče še malce spomina na poletje. Ljudje se zelo radi razvadimo z nekimi dobrimi stvarmi in potem se pustimo seveda razvajati naprej. Govorim namreč o operni noči v mestnem parku, ki je za nas že postala neka dobra razvada, in pa ne nazadnje potem v okviru festivala Lent velik operni spektakl pod zvezdami, torej na Trgu Leona Štuklja ali na Glavne modro, kakorkoli že. Obljubljate to tudi v prihodnje? Torej, 24. maj je že datum, ki je znan. To je dan, ko bomo v mestnem parku spet izvedli operno noč. In jaz sem prepričan, da nas čaka vznemirljiv program. Več o tem seveda morda ob kakšnem mojem drugem obisku tukaj v studiju. Pa tudi poleti si najbrž življenja brez nastopanja pod zvezdami ne predstavljamo. Krasno. Lepa hvala za to. Sicer pa se znotraj hiše verjetno dogaja še marsikaj. Ne samo tiste opere, ki jih vidimo na zven, kaj pravzaprav še počnete in ponujate ne nazadnje našim gledalcem? V naši hiši se veliko dogaja. V končni fazi smo drama, opera, balet. Zdaj sva govorila bolj o operno-baletnih zadevah, kjer imamo seveda naprimer tudi zelo vznemirljiv program, ki mu rečemo Klub ljubiteljev opere in baleta. Včeraj smo začeli nov ciklus z predavanjem o eni redkeje izvajani operi Georgea Bizeta. Potem seveda oktober je v znamenju gledališča, k nam prihaja Borštnikovo srečanje. Drama je imela že svojo prvo premiero, v soboto imamo drugo, in sicer detektivko Skrivnostni primer ali Kdo je umoril psa. Gre za uprizoritev po veliki knjižni uspešnici, ki se je marsikateri maturant med drugim spominja, saj je bila pred nekaj leti gradivo za maturo. Tako da obeta se nam veliko zanimivega, veliko vznemirljivega, pod podnoge na Slomškov trg in se sami prepričajte. Najlepša hvala vam za tale obisk. Ne bom ti več kradla časa, ker verjamem, da je s tem kar na tesno. Vse lepo, lepe pozdrave v gledališče in seveda eno krasno, veličasno Nabuko želimo v petek kot premiero in potem vse predstave v nadalje. Hvala lepa. Vse dobro. Kot ste slišali, najprej povabilo torej v Slovensko narodno gledališče Maribor, prihaja z otvoritveno, bomo dejali temu stole sezono, z Nabuko v petek. Bodite del tega, ostanite pa tudi v naši družbi še naprej.
Dragi gledalci, spoštovani gledalci, še enkrat lepo pozdravljeni in dobrodošli v oddaji Report. Nadaljujemo. Torej, nekako kulturno smo danes začeli oddajo. Tisti, ki ste zamudili začetek, povabili smo vas v Slovensko narodno gledališče Maribor. Otvarjajo sezono in sicer v ta petek s premiero znane klasične opere Nabucco. Mi pa gremo naprej. Za petkom sledi sobota. Ja, seveda, naš namen je, da vam zapolnimo tale vikend, da vam pokažemo, kje in kaj se dogaja. In v soboto, 6. oktobra, vas vabimo na Malo tržnico. Če niste Mariborčani in če ne veste, kje točno Mala tržnica je, kaj se tam dogaja, kaj ne nazadnje ponujo, ostanite v naslednjih minutah z nami, vse bomo seveda povedali in vas povabili. V družbi Vdaje Report prav lepo pozdravljam gospo Natašo Matijevič. Nataša, pozdravljeni. Pozdravljeni. In pa gospo Majo Hrovat. Pozdravljeni tudi vi. Torej, Nataša, Mala tržnica je seveda del mesta Maribor. Kje pa ste? Mala tržnica ni sicer skrita, je pa v delu pri kolodvoru, zraven šole Franc Rozman Stane. Je resnično mala tržnica, ena od naših najmanjših tržnic, katerimi upravljamo. Imajo trgovino, mesarja, čvekbar, zraven je pa zeleni del, na katerem naši branjevci ponujajo sadje in zelenjavo. Uspeli smo na mali tržnici postaviti tudi hišo kruha, kjer lahko meščani kupijo kruh lokalne predelave, mariborski kruh. Mala tržnica med Dominkuševo in pa trgom Borisa Kidriča. In ne samo to, da to jesen ponujate najrazličnejše domače, zdrave, dobre pridelke, tudi kruh, kot ste dejali, za obiskovalce pripravljate tudi različne dogajanja in to soboto bo eno prav posebno. Tako je. No, naj začnem. Mi smo za projekt Mala tržnica letos pričeli zelo aktivno. Zelo si prizadevamo, da bi Malo tržnico spodbudili nekako, da bi bila bolj obiskana. Celo društvo za revitalizacijo Male tržnice se je strani občanov, prebivalcev tega dela zbralo. Z eno pridno študentko Polino Japl, ki dela magistrsko nalogo in se je posvetila Mali tržnici v svoji magistrski nalogi in tokom celotne pomladi, tudi preko poletja, smo organizirali veliko lepih dogodkov na Mali tržnici. Skupaj s stanovalci tržnico smo prenovili, prebarvali, obnovili, povečali število branjevcev na tržnici in resnično si zelo prizadevamo, da bi ljudje iz lokalnega okolja vseeno kupovali na tržnici, da bi ti branjevci, ki prihajajo na tržnico, imeli razlog seveda, da dovolj prodajo, da bodo še naslednji teden ponovno prišli. Zato je tudi ta dogodek, ki se bo zgodil 6. eden izmed sklopov teh dogodkov, več bo povedala o njem Maja, da jih prepustim besedo. Mi si pa želimo, da bi Mariborsko tržnico oziroma Malo tržnico, kot jo imenujemo, obiskalo vse več zadovoljnih strank in kupcev iz okolice tržnice. Povemo lahko, da je vzdušje na Mali tržnici zelo prikupno, izjemno, tako prijetno, iz lastnih izkušenj govorim. Tako da se selim sedaj k Maji in Maja, vi prihajate iz veganskega društva Slovenije. In skupaj za Malo tržnico boste pripravili Vega Market. Nas pa seveda zanima, kakšen market bo to? Se pravi, to bo veganska tržnica, poleg stalnih branjevcev bomo imeli še poseben večji del, kjer bojo ponudniki veganske hrane, različna društva za zaščito živali in pa potem restauracije z vegansko hrano. Preden greva nekako natančneje k tem tržnicam ali pa malce več izveva o ponudbi in dogajanju tole soboto, nas kaj več zanima o veganskem društvu Slovenije. Kakšno društvo ste, zakaj se pravzaprav sploh bojujete oziroma ne nazadnje, kakšna je vaša osnovna dejavnost? Torej, naše društvo je v bistvu precej mlado, od 2012 obstajamo, ravno zdaj septembra je bila spet obletnica. V bistvu želimo nekak prijaznejši svet za vse, predvsem za živali, za katere se manj ljudi bori, pa tudi za ljudi in pa okolje. Nekak veganstvo to vse skupaj pokriva v enem paketu, sicer mogoče čist nakratko osnovna definicija, kaj veganstvo je, da ne želimo izkoriščati drugih, kadar to ni
potrebno. Ne? Se pravi, da se temu izognemo. Praktično to pa izgleda tako, da v bistvu svojega krožnika izbrišemo meso, mleko, jajca, med, želatino in podobne izdelke živalskega izvora. Prav tako pa te opcije prilagodimo tudi, kar se tiče oblačil, ne nosimo krzna, usnja, svile, volne, ne hodimo v cirkuse, živalske vrtove, pa testirano kozmetiko zavračamo, se pravi, netestirane detergente, kozmetiko uporabljamo. To je to. Veliko krat slišimo in se pojavlja vprašanje, pa dajmo razčistiti kar tukaj. Kakšna pa je razlika med vegetarijanci in veganci? Aha, se pravi, vegani ne jemo nič živalskega izvora, vegetarijanci se pa odpovejo mesu in ribam. Ponavadi rajš poudarjam to, ker... Čisto preprosto torej. Kaj pa opažate, je vse več tistih, ki se poslužujejo veganstva ali ne? So velike kritike, je to sprejeto, kako je s tem? Če dalje boljše na vseh področjih, seveda, marsikdo ima še težave, predvsem zaradi tega, ker širša javnost mogoče tudi učijo nas že od nekdaj, a ne, da recimo brez mesa se sploh ne da preživeti. Imamo toliko živih dokazov, zdravih, ponavadi se ljudje jim je prej žal, ker prej niso šli na tak način življenja. Pa tudi no, kaže se že na rezultatih, tudi kar se zdravja tiče, raziskave, če dalje več raziskav potrjuje, da je to boljše, ne samo, da je mogoče, ampak da je boljše na tak način živeti. Prav tako pa v ta način sploh ta element prehrane silijo tudi raziskave na področju okoljevarstva, torej živinoreja je ekološka katastrofa, ki jo podpiramo in to je zelo, zelo napačna stvar, tako da zato se tudi če dalje več ozaveščenih ljudi odloča za tak način. Gospa Nataša, kako ste prišli v stik s to idejo, da ste pravzaprav združili moči in da boste priredili ta dogodek? Pravzaprav je bilo to naključje. Ko smo planirali jesenske dogodke, je Paulina Japl, ki že sodeluje z veganskim društvom, predlagala in nekako bila pobudnica te ideje, da se pripelje vegansko društvo k nam. Seveda mi pozdravljamo vsako prireditev, še posebej, če gre za prireditev, kjer se spodbuja zdravo prehranjevanje, zdrav način življenja, ekološka pridelava, torej snaga je odprta in pri nas so dobrodošli vsi, ki na ta način razmišljajo in delujejo. Bo pa to spet dogodek, ki bo na malo tržnico pripeljal veliko novih ljudi in upamo, da bodo ti ljudje prepoznali, da tudi kadar ne bo predstavnikov ali pa ponudnikov veganske hrane, da bodo na naši tržnici našli tudi kaj zase, kaj ti naši branjevci prav tako ponujajo in ekološko in doma pridelano hrano. Mi stremimo k temu, da Mariborčani kupijo čim več lokalno pridelane hrane, saj s tem spodbujamo lokalno kmetijstvo. Naša hrana na naših tržnicah je 80% te hrane je iz kmetij, ki so oddaljene do 10 ali pa do 15 km iz mesta in vsi vemo, če bodo naše kmetije ob robu mesta dovolj zaslužile, dovolj prodale svoje prehrane, bodo tudi rastle, se širle in živele. In ne bo problema s tem, da mi ne bi imeli zdrave hrane na tako, krožniku. Tako, ne bo problema. Mi prav posebej se trudimo, da bi ljudem prikazali in spodbujali domače pridelano hrano in zelenjavo. In tukaj se sedaj poraja, gospa Maja, še eno vprašanje. Marsikdo bi morebiti vprašal, ja, kaj pa sploh lahko imamo na krožniku, kaj lahko sploh ponudite, če to ni meso? Malo se nas zanima o kulinariki, ki se bo ponovila. V bistvu bomo imeli stojnico Fine Food, kjer bodo na voljo zdaj jesensko obarvane enolončnice, zaradi tega, ker je vsem že malo hladneje. Potem bojo veganske tortilje, se pravi tukaj v bistvu ne bo manjkalo ljudem mesa, ne bo ga sicer direktno notri, bojo posojni koščki, ki so pripravljeni na podoben način in imajo skor enak okus, tako da definitivno bojo borbončice zadovoljene. Prav tako bojo mafini, torte in pa ostala hrana, tudi naša stojnica društvena bo ponujala neke burgerje, tako da
tudi to bo zelo zanimivo. Zanimivo. Ja. Hmm, vsega ne smemo razkriti, ja, ne? Ja. Še kakšno prezenečenje, kar izvolite. V bistvu je ogromno teh razstavljavcev, mm-hmm. tako da predvsem bojo tudi razne trgovine in pa proizvajalci, proslovenski proizvajalci veganskih izdelkov predstavljali svoje produkte, veliko bo degustacij, tako da mislim, da že ko bojo naredili en krog, bo že želodec že napol pomen, potem pa mm-hmm. še en obrok, recimo mm-hmm. brunch promoviramo, a ne, da si ljudje pridejo privoščiti, ja, bo pa dokončal zadevo. Krasno. Vse skupaj bo trajalo nekje med 8 in 13 uro, ne? Uh-huh. Torej, v tem času je potrebno priti in preizkusiti vaše dobrote. Gospa Nataša, medi pa samo še o tem, kaj še prinaša tale jesen ali pa vse tja do zime, ne nazadnje do spomladi, kaj še pripravljate takšnega pomembnega, zanimivega? Na Mali tržnici pripravljamo še kostanjev piknik in pa prodajo rabljenih oblačil. Prodajo rabljenih oblačil bomo izvedli na način, da bodo lahko vsi prebivalci mesta Maribora prinesli na tržnico kose, uh-huh. več kosov oblačil, ki bi jih za simbolično ceno prodali naprej. To planiramo, mislim, da konec meseca, točen termin bo še znan, ga bomo objavili tudi na našem Facebooku, na Facebook strani Male tržnice, tako da ta dogodek še dodelujemo in terminsko usklajujemo. Potem bo nekako preko zime malenkost zatišja in spomladi upam, da bomo šli z enakimi aktivnostmi, kot smo jih peljali letos tudi naprej. Super. Torej, pestro, veselo in zabavno. Absolutno. Vsekakor vabljeni na Malo tržnico v Mariboru, a ne? Tako. Želite še kaj dodati? Smo kaj pozabili povedati? Jaz bi mogoče dodala, da res je fino, ker bo tudi marsikera društva no, na tem področju predstavljena, tako da naj pridejo jih tudi njih podpreti, ne, podegustirati tudi samo hrano, ampak tudi to se mi zdi pomembno. No, bomo imeli tudi razne aktivnosti, kot je video izziv, te virtualne resničnosti, opisali se bojo lahko na veganski izziv 30-dnevni, brezplačno vse in tako naprej. Krasno. Se že kaj se bo dalo dobiti tudi kakšne recepte? Recimo ljudje, ki niso vegani, ja. Ki se odločajo, da bi mogoče pa želeli postati, je kakšna možnost, da ti dobijo kakšne recepte? Mi jih tako veselo delimo. V bistvu imamo letake, kjer si lahko direktno na samem dogodku ljudje pridejo iskati. Uh-huh, ravno s tem izzivom dobijo uh-huh. več kot 100 receptov v mesecu. Pa na naši strani www.vegan.si so vedno objavljeni. Ravno to se večkrat poraja, ne? Vprašanje, ja. Če saj ne vem, kako se ne pripravim. Ljudje enostavno ne znajo, ne mm-hmm. vedo, tako da boste pravi naslov za vsa ta vprašanja, a ne? Ja, res radi promoviramo, kako je to enostavno pa dostopno, no? Tako da to bomo delali tudi v soboto. Pa zdravo predvsem. Seveda. Najlepša hvala za obisk, vse dobro želim, prijeten pozdrav te do sobote, pa se zagotovo vidimo. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Hvala. Torej, tudi soboto smo vam sedaj zapolnili 6. oktober med 8. in 13. uro, vljudno vabljeni na Malo tržnico v Mariboru. Vega Market se obeta, kaj in kako bo pravzaprav natančno izgledalo, pa ne bolje, da pridete preveriti sami. Ostanite v naši družbi še naprej. Gledalke, gledalci, nadaljujemo današnjo oddajo Report. Sedaj smo vam že nekako nanizali dogodke ali pa dogodek za dobro preživeti petkov večer, prav tako za dobro preživeti v soboto. Selimo se še en dan nazaj, torej na četrtek, 4. oktobra. Kajti v Selnici ob Dravi bo vse nekako v znamenju 100. obletnice hidroelektrarne Fala. Kaj natančneje se bo dogajalo v domu Arnola Tovornika, pa z mojim naslednjim sogovornikom, z mojim gostom, profesorjem Oto Vogrinom. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, kot že rečeno, hidroelektrarna Fala praznuje 100. obletnico in temu sledi kar vrsta različnih dogodkov. Pravzaprav se že odvija in se še bo, a ne? Ja, pravzaprav tale osnovni dogodek je bil že realiziran in glede na to, da je 100 let ena zelo resna doba in tudi eno veliko praznovanje, ki ga verjetno naslednjega 200 let ne bomo kar tako dočakali, je prav, da je ta razstava in pa tudi predstavitev same te knjige kot osnovnega koncepta, kot nekega delnega spomenika
eni Dravi in predvsem tej 100 let hidroelektrarne Fala, tudi v domačem kraju, da ne gre mimo ljudi, ki so pravzaprav s tem živeli. Prav veliko dogodkov v tako malih krajih se ne zgodi, vsekakor je pa ta elektrarna Fala z to elektriko dala sigurno en temeljit pečat tudi razvoju in kompletnemu načinu življenja. Zakaj torej tolikšno posvečanje hidroelektrarni Fala, če tako na hitro mogoče pogledava malce nazaj? Ja, prav je, da tem zanamcem pustimo še ene take sladke ali pa lepe spomine. Pravzaprav to je čas, kjer je sama elektrarna ne samo dajala energijo, ampak je tudi pripomogla k razvoju kraja. Tisti starejši se bojo verjetno še spomnili, kaj je pravzaprav to pomenilo. Ena Fala kot mali zaselek, par hiš, je imela svojo dvorano, ki je bila kulturna, tudi kinodvorana, imela je svoje kegljišče, igrišča, knjižnico, zdravnika, zobozdravnika, trgovino. Te nostalgične stvari so v ostale in so danes po svoje nepredstavljive. In ta elektrarna je bila tudi gibalo nekega razvoja, nekega civilizacijskega razvoja, ki nas pa po svoje, glede na to, da je tudi Šušmelj in ker bo pravzaprav ta razstava v likovnem salonu Lojzeta Šušmelja dala zatočišče, kjer se je dejansko tudi eno krajše obdobje Šušmelj v tej elektrarni skrival in je bila tudi njegov nek topel dom in mogoče je tudi zaradi tega v svoji grafični mapi, ki smo jo že tokrat omenjali kot eno kapitalno stvar tega obdobja same grafike, upodobil tudi elektrarno Fala, ki je tudi na vabilih in pravzaprav predstavlja tudi neko smiselno povezavo neke civilizacije, ki je bila vezana in na dogodke, in na objekte, in na način življenja. Torej, v četrtek boste na nek način otvorili razstavo, ki je bilo sedaj moč videti v Univerzitetni knjižnici Maribor. Sami pa ste mnenja, da jo je dobro približati dejansko selničanom kot lokalni publiki. Tako, zdaj odprli ne bomo, odprjo bo gospod direktor Tumpe, Dravskih elektrarn in predstavil bo pravzaprav celoten koncept od same razstave do nekega izbora samih vsebin, tudi gospod Primož Premzl, ki je tudi založnik in nekako osmislil je vse te dogodke in jih spravil pod nek smiseln pečat. Zanimivo pa je, da je ob recimo samemu besedilu, ki ga je gospod Braco Zavrnik postavil skozi to zelo sočno prikazano in recimo oddaleč in nek ta koncept same postavitve je tudi kot ena strnjena celota teh fotografij, ki jih je Matjaž Vencel zelo domiselno in izredno kvalitetno oblikoval, postavljena v nek tok dogajanja, ki pravzaprav teče. In človek bi nekako nostalgično dobil občutek, da smo si zaželeli, da se ta Drava kdaj tudi vrne in mogoče je to priložnost, da jo tudi na nek način znova ali pa še bolj doživimo. In koliko časa si bo moč to razstavo ogledati? Ta razstava je pravzaprav z samo otvoritvijo postavljena v kraj in glede na to, da je naš namen, da ta kulturna, ta tradicija, ta način življenja, ki se je pravzaprav prepletal skozi to elektrarno kot eno nosilko samega tega bivanskega prostora, ki ga je pravzaprav plemenitla, najprej izobrazimo tudi otroško mladino, ki je v šoli in tudi vrtec in v treh tednih bomo poskušali skozi prehodi približati to, kar je pravzaprav del naše zgodovine, jo poskušali umestiti tudi v današnji prostor in samo situacijo in gospod Tumpe kot direktor bo poskušal na nek način prikazati tudi eno vizijo
kaj pravzaprav in kam gre danes elektrarna, zelena energija in vidiki tega gospodarskega vidika, ki pa pravzaprav zopet vpliva na nek naš način življenja in vsej upam, da bo zelo močno ali pa vsej opazno zaznamoval tudi, da ne bo Drava samo odtekla skozi. Sva dejala torej 3 tedne, kaj pa sledi potem? Tako, glede na osnovni koncept likovnega salona Lojze Šušmelj, smo v našem konceptu zastavili tudi en prostor in čas tudi za domače avtorje, da bi se čutili domači v tem likovnem salonu in tudi dobili svoj prostor za svojo predstavitev. In osnovni koncept, ki je leto zastavljen, je podrejen 100 let hidroelektrarni Fala, tako da je naslov razstave Svetloba in barve, ki bo nekako zaokrožil ta smiseln proces našega razmišljanja o Dravi, o energiji, o tej obletnici in z samo postavitvijo bomo 25. oktobra nekako še poskušali priložiti en kamenček v to našo kulturno dediščino in jaz sem prepričan, da bodo zgodovinari tudi iz teh likovnih zapisov kasneje kdaj izbrskali kakšno stvar, ki bo ostala tudi z našim zanamcem. Mogoče samo še to, preden se posloviva, kje bo moč dobiti tole knjigo? Zagotovo bo naše gledalce zanimalo. Tako, ta knjiga je, sigurno bo na ogled tudi v knjižnici, pričakujem, da bo tudi v šolski knjižnici, mislim pa, da v širši prodaji ne bo ponujena, ker je to v bistvu ena spominska knjiga, v kateri je bila tudi ena zelo zanimiva spominska znamka s spominskim žigom in je pravzaprav ta gospod Primož Premrz zastavil to na relativno spominskem in visokem nivoju. Vsekakor bo pa možna za ogled in tudi na razstavi bo predstavljena širše in dejansko tudi z eksponati, ki smo jih pridobili in predstavljajo del naše kulturne dediščine, verjetno v enkratnem pogledu takega kulturnega bogatstva. Mislim, da smo lahko ponosni, da bo to en del nečesa, kar bomo doživeli. In tole, torej lahko rečeva, da je vredno, da si v četrtek zvečer ob 18. uri vzamemo čas in pridemo v Hram kulture Arnold Tovornik v Selnici. Tako, vsekakor dobrodošli. Vsi, ki pa ne boste utegnili v četrtek, je odpiralni čas Hrama kulture in tudi organizirali za večje skupine, bomo posebej vodstvo porastavi, tako da bomo veseli vsakega. Najlepša hvala za vaš obisk, vse dobro in pa torej prijeten četrtko večer želim. Hvala za povabila. Toliko torej tudi na tem področju, dragi moji, zopet smo malce zajadrali tisto smer kulture, nismo pa za današnjo oddajo pozabili na šport. V zadnjih minutah se nam pridruži Maja Tasič, ki nas bo povabila na en poseben nočni dogodek. Kakšen? Ostanite z nami. Dobrodošli in pozdravljeni torej še v zadnjem delu današnje oddaje Report. Kot že rečeno, poskrbimo za vse okuse, tudi za tiste, ki imate radi šport, ki imate radi rekreacijo, ki radi izkoristite prijetne še tople jesenske dneve za gibanje v naravi. In ne nazadnje za tiste, ki bi se želeli že 9. zapored podati na nočni tek na Kalvarijo. Majo Tasič, pozdravljamo v studiju, Maja, živjo. Lep pozdrav. Torej, že 9., drugo leto okrogla obletnica, pridni ste, ustrajajte, verjamem pa, da vam moč in zagon dajo tudi vsi udeleženci, ki pridejo tekat na Kalvarijo, ne? Definitivno, predvsem pa je naša motivacija to, da lahko vsako leto kaj naredimo še boljše kot prejšnja leta, tako da upamo, da tudi letos bodo vsi udeleženci, ki so se teka že kadarkoli udeležili, pa tudi tisti, ki bodo tam prvič samo prireditvijo in organizacijo zadovoljni, ker res dajemo vse od sebe, ker to namreč delamo za njih.
kaj se bo dogajalo, kdaj se bo pričelo, kdo je vabljen na zadnje? Torej, deveti nočni tek po stopnicah na Kalvarijo bo v petek 5. oktobra. Vse skupaj se začne ob 18. uri, takrat začnemo zbirati prijave, torej kar pri stopnicah, pri znožju stopnic na Kalvarijo. Štart samih tekov pa je uro kasneje, torej ob 7. uri zvečer. Predhodne prijave niso potrebne, niti niso mogoče, torej od 6. ure naprej se bo možno prijaviti. Prijave pa spremamo po sistemu prvi pride, prvi melje, torej prvi prijavljeni, tudi potem prvi teče. Ob 7. uri bodo štartali otroci, ne, od novost letošnjega teka so tudi otroške kategorije, ob 8. uri pa potem vsi ostali. Kakšne so izkušnje iz prejšnjih let, kako je bilo recimo lani? Vsekakor je kar nekaj odvisno od vremena, ampak vsako leto pride več ljudi. Zaradi same narave dogodka smo prisiljeni omejiti število tekmovalcev, tako ostajamo že nekaj let na številki 250, včasih se ta številka zapolni, včasih mogoče zaradi malo hladenšega vremena je tudi kakšen manj, ampak letos verjamemo. Kaj pravijo vremenoslovci? Hladni so večeri sicer, ampak obljubim, da če boste prišli pod Kalvarijo, če posebej, če boste sodelovali v teku oziroma se uspeli na stopnice, vam vsekakor ne bo hladno. Verjamemo, da res ne. Maja, zakaj pa izbira ravno teh stopnic na Kalvarijo? Kot ta ideja? Torej, te stopnice so en legendarni rekreativni poligon vsem Mariborčanom in tudi ljudem iz okolice. Vedno več ljudi se vsakodnevno podaja na te stopnice in gledali smo jih že kar nekaj časa. Ideja je bila že zelo, zelo stara, da naredimo en tak dogodek. Sicer se mu reče tek po stopnicah na Kalvarijo, ampak moram povedati, da je za nas pravzaprav zmagovalec vsak, ki pride do vrha. Torej, ni pomembno, ali tečete, ali imate najboljši čas, ali imate najslabši čas, ali boste priplezali gor po vseh štirih, zgoraj boste prejeli medaljo, ker to je namreč namen, da premagate teh 454 stopnic. Zakaj pa ravno nočni? Zakaj se to dogaja zvečer, po noči, v temi? Razsvetlite te stopnice? Vse skupaj poteka v spremljavi svetlobnih efektov. Zadeva je zelo lušna na pogled. Slišimo, da je tudi zelo lepo vidna iz našega drugega hriba, to je Pohorja. Zakaj nočni? Vse prireditve zdrave zabave so malce posebne. Ne želimo malce izstopati iz poprečja. Zato nočni tek na Kalvarijo, vse te svetlobni efekti, vse te spremljevalne aktivnosti in pa seveda to, da je zadeva popolnoma brezplačna za vse udeležence, mislimo, da je to tisto bistvo, ki smo ga želeli s to prireditvijo zadeti. Je še potrebno kaj dodati? Sva kaj pozabile, razen tega, torej, da je letošnja novost otroci, tukaj apelirava torej, na starše, da pripeljajo svoje otroke, da se razgibajo malce pred spanjem in nazadnje, da si obesijo kolajno, ko premagajo vse te stopnice. Ne? Točno tako. Otroci bodo vse kakor letos se pri nas in zmerno zabavali. Morda bi povedala, da oni tečejo zgolj do prvega platoja, to pomeni, ne bomo otrok gnali vse do vrha. Že lanska in že prejšnja leta so se otroci radi našega teka udeleževali. Mislim, da je lani bil najmlajši udeleženec, je štel 4 leta. Tako da smo se odločili mogoče podarek dati tudi na njih. Vsi tisti bolj resni tekači so pa tudi vabljeni in kot rečeno, vsak je zmagovalec, štartnine ni, vsak tekmovalec bo prejel eno vrečko zadarili, za žejo bo poskrbljeno, zeblo nas ne bo, animacija bo, zadeva je tudi zelo lušna za vide, če se morda ne upate na stopnice, tako da vsekakor velja biti v petek popovdne pod stopnicami na Kalvarijo. Torej po 18. uri. Tako. Lepa hvala, Maja, vse dobro in prijeten tale petko večer želim, pa čim hvala. Več tisti, ki se bodo pospeli do vrha. Hvala vam. S to temo, dragi moji, smo danes zaključili oddajo Report. Ponovno smo nanizali kar nekaj aktualnih dogodkov, torej ne pozabite, že v četrtek zvečer v Hram kulture Vselnice ob Dravi na otvoritev razstave ob 100. obletnici hidroelektrarne Drava. V petek gremo najprej teči, torej tekli bomo na Kalvarijo, po vseh tistih stopnicah, preko 400 jih je, in se potem podali še v Slovensko narodno gledališče Maribor na premiero opere Nabucco. Soboto pa za prijetno kulinarično nekako pričeli že zjutraj ob 8, vse tja do 13. ure na Vega Market dogodku na Mali tržnici.
Imejte krasen večer danes še naprej, bodite lepo in pa seveda ostanite srečni in zdravi vse tja do prihodnega torka, ko se vam ponovno oglasim iz tegale studija na vaše male ekrane. Do takrat pa srečno in nasvidenje.